Marketing je pod črto pripovedovanje zgodb, ki so bralcem zanimive, in načeloma oziroma praviloma, če gre za vsebinski marketing, ne za tako imenovan branded content, ne omenja neke znamke direktno. Ponavadi je znamka samo avtor tega sporočila. In če si za začetek pogledamo majčkeno skozi zgodovino, ker vsebinski marketing postaja zanimiv ali pa je zdaj, postaja nek pojem nekje tam od leta 2007, zaradi tega, ker takrat se je internet razvil do te mere, da je lahko res vsak začel svoj blog, svojo spletno stran, začel sam producirati neko vsebino z zelo majhnim vložkom. Ampak vsebinski marketing kot nekaj, kar se je delalo, je pa že v bistvu veliko starejša zadeva, ker tako kot sem rekel, ljudje si že odvedno pripovedujemo zgodbe. In če gremo res daleč v zgodovino nazaj, prvi primer so slike v jamah, za katere se lahko zdaj sicer pogovarjamo, je to vsebinski marketing ali ne, ampak se mi je zdel tak zanimiv, zabaven začetek, kjer smo lahko iz slik v jamah, če jih grobo prevedemo v nek sodoben naslov, bi lahko rekli, da gre za 6 načinov, kako te lahko sulica reši pred napadom divje svinje. Tak naslov, ki bo vsakega pritegnil. Ampak jasno, tudi takrat so se skozi slike pripovedovale neke zgodbe, ki so se prenašale iz roda v rod, ali pa tudi v jamah so se generacije ali pa so se družine preseljevale in so druge družine prihajale not in so lahko dobile dostop do te iste zgodbe. Naslednja, pa če preskočimo zdaj vse, kar se je dogajalo vmes, pa skočimo na leto 1895. To je nekako, po tem, kar sem raziskoval, nekako prvi primer vsebinskega marketinga. In sicer John Deere, proizvajalec traktorjev in kmetijske opreme, začne izdajati revijo The Furrow. To je v bistvu revija, ki je namenjena kmetom, kmetovanju, vsem stvarem, vse, kar se tiče kmetovanja, in kmetom pomaga pri njihovem delu in v bistvu pri njihovem življenju, ker biti kmet je način življenja, konec koncev. Kar se mi je zdaj zanimiv podatek, da revija izhaja zdaj že točno 120 let in vseh teh letih je bilo v reviji beseda John Deere ali pa brand John Deere omenjen mogoče 21-krat. Kar pomeni, da dejansko govorijo neke koristne, uporabne stvari za njihove bralce. Raziskava je pokazala, da kar 45% bralcev prebere revijo od začetka do konca, torej vsako besedo, vsak prispevek v njej. Tretjina, zdaj koliko je to točno, spet koliko je to bilo dobro odmerjeno, je vprašanje, ampak tretjina jih zaradi branja te revije kupi neko opremo od John Deere, in kar 90% bralcem je to trenutno edini vir informacije iz njihove industrije. In koliko uspešna je ta revija trenutno, izdajajo jo vsak mesec in jo pošljajo na več kot 1,5 milijona naslovov, izhaja v 12 jezikih in 40 državah. Pa če gremo majčkeno po časovnici naprej, leta 1900 je izšel prvi Michelin Guide, torej Michelin, podjetje, ki ga poznamo, ja, danes jasno tudi po Michelinovih zvezdicah, ampak to je isto podjetje, ki proizvaja gume za avtomobile. In logika, zakaj izdati ta priročnik, je bila toliko enostavna, ampak ful genialna obenem. Če bodo ljudje naredili več kilometrov, se več prevozili, bodo prej rabili nove gume in kje drugje jih bojo vzeli, kakor pri neki znamki, ki jih zaupajo. Ker spet v letu 1900 ni bilo toliko avtomobilov, ni bilo sploh toliko zavedanja o tem, da je treba gume menjati, niti ni bilo nekih regulativ, zato je bilo takrat veliko bolj pomembno, kako si ti
sporočil nekomu, da delaš gume za avtomobile, ki so sicer prišli serijsko z avtom zraven, tako kot danes, ne. In čisto na začetku prva izdaja leta 1900 je vsebovala naslove črpalk, naslove serviserjev, naslove prodajalcev gum in pa restavracije in prenočišča, torej kje se da dobro jesti, kje se da prespati. In na začetku prvih 20 let, meni se zdi, je bil priročnik brezplačen, si ga po Franciji lahko dobil na kar nekaj lokacijah, potem so pa ga začeli prodajati, ampak so hkrati tudi zmanjšali število oglasov v njem, pa je bila cena tam preračunana okrog 20 evrov. Danes ga pa lahko v bistvu vsi najdemo zastonj na internetu. Mogoče kot zanimivost, Michelinove zvezdice, ki so danes res top informacija o tem, koliko dobra je neka restavracija, pa so se pojavile še leta 1926, torej 26 let po tem, ko so začeli izdajati priročnik. Naslednja stvar je radio, zgodba podjetja Westinghouse Company. To je podjetje, ki izdeluje radijske tranzistorje, oziroma v tistem času si dobil bolj ali manj nek komplet sestavin, iz katerih si potem sestavil svoj radio. In do takrat, tehnično gledano, ja, radijske postaje so že obstajale, ampak jih je država opredeljevala kot neki amaterski radijski operaterji, kjer je dejansko vsak sam, sicer je mogel imeti neko licenco, ampak je lahko vsak sam počel. Leta 1920 pa je potem v Ameriki država začela izdajati licence za radijske postaje, za frekvenco in dovoljenje za oddajanje. In Westinghouse Company je enega svojega inženirja, Franka Conrada, prosilo, da začne oddajati nek radio, da vrti neko glasbo. Ni bilo čist isto, kar danes razumemo pod radio, ampak je bila podobna zgodba. In na račun tega, da so imeli prvo radijsko postajo, kjer so lahko omenjali sebe, se jim je prodaja radijskih sprejemnikov dvigala. Hkrati je bil pa to tudi boom radijskih postaj v Ameriki. Po številkah leta 1921 je bilo v Ameriki 5 licenciranih radijskih postaj, leta 1922 je to skočilo na 30 in leta 1923 so imeli v Ameriki 556 licenciranih radijskih postaj. In jasno, kdorkoli hotel poslušati radio, je rabil radijski sprejemnik. In potem zame ena najbolj zanimivih dejstev, mogoče danes. Po slovensko jim rečemo limonade, v Ameriki ali pa pač v angleščini se jim pa reče soap opera. In nikoli mi ni padlo na pamet, ampak iz kje izhaja ta izraz. Torej, rekli smo, do leta 1923 so se radijske postaje razcvetele, v Ameriki jih je bilo prek 500. In radijske postaje so, zato da so lahko 24 ur na dan oddajale, potrebovale vsebino in pa nekako so mogle preživeti. In eden od načinov je bil to, da so podjetja ali sponzorirala neko vsebino ali pa jo celo producirala. In podjetje Procter & Gamble je bilo eden prvih, ki je začel sponzorirati neke zgodbe v obliki kot nekih serij, ki so se na radiju vrtele dnevno, tedensko, kakorkoli že. In Procter & Gamble so sledili tudi drugi izdelovalci podobnih stvari, torej rečemo Johnson & Johnson in podobni, in skupno je bilo to, da so proizvajali mila. In ker se je to odvijalo na radiju, od tukaj prihaja ime soap opera. Jasno, potem s prihodom televizije so se pa tudi te produkcijske ali pa te sponzorji oddaj predstavili na televizije in tam začeli oddajati ali pa sponzorirati
TV limonade. In torej P&G podjetje je bilo tukaj eno najbolj močnih, najbolj aktivnih. In zadnja njihova limonada, ki so jo sponzorirali, oziroma celo P&G Productions, njihovo podjetje, jo je produciralo, se je nehala vrteti 17. septembra 2010. Naslov je bilo As the World Turns in je tekla od leta 1956 do 2010. Skoraj neverjetno. Kar je pa mogoče bolj zanimivo, če se postavimo torej naprej v leto 2015, kaj se danes dogaja, tam do leta 2010 so te sponzorirane vsebine čisto zamrle, že v 60-ih, ali pa še kasneje so jih začeli zelo nadomeščati oglasi, torej način, kako so se TV postaje pa radijske postaje preživljale, je bilo vedno večji poudarek na oglasih, na dobrih, zanimivih, zabavnih oglasih. Ampak zdaj v sodobnem svetu vedno več ljudi ali snema oddaje pa jih gleda za nazaj, ali ima mogoče to kar pri svojem TV ponudniku funkcijo pogled nazaj in gledamo oddaje za nazaj in reklame preskakujemo, torej nimajo več nekega učinka za nas in imamo kot nek content blocker za reklame, zato so se mogla podjetja spomniti nekaj novega. In kar je začelo prihajati je to, da so sponzorirane vsebine sedaj vključene kar kot del oddaje, ki jo prebere voditelj ali pa je kakor nekako drugače v oddaji odigrana. Tega lahko vidimo skozi več na, mislim, da Tonight Show ima to v vsaki oddaji zdaj že. Se pa pojavlja ta ista zadeva tudi že v Sloveniji. Jaz sem jo opazil na Planet TV-ju na oddaji Ta teden z Juretom Godlerjem, kjer je vsakič na koncu pove neko zanimivo dejstvo ali pa neko šalo o dveh plateh iste zgodbe, kjer je sponzor Twix. Drug primer je pa v šovu Slovenija ima talent, kjer kdo proizvaja Ego Zelene doline, imajo vmes neko nagradno igro, kjer nekdo odnese, igra neko igrico, ki naj bi gledalce zabavala, a se s tem strinjamo ali ne, je drugo. Ampak nekdo, ki je sodeloval, takrat dobi neko nagrado od Egota. Potem pa drug primer, ki je v bistvu manj sponzorirana vsebina, pa bolj pravi vsebinski marketing, je pa prav tako v šovu Slovenija ima talent, kjer ima pa GEN-I, torej ta ponudnik električne energije, noter nekega svojega električarja, ki ga imenujejo GEN-I z J-jem, kjer je on samo kot nek dober, zabaven skeč je noter z električarjem, ampak takoj potem, ko se pa začnejo oglasi, je pa oglas za GEN-I, kjer ta isti električar noter nastopa. In kaj nas čaka v prihodnosti? Morda vedno več oddaj, kjer bodo v bistvu celo oddajo lahko sfinancirali iz takih oglasov, ki bodo za gledalce načeloma bolj zanimivi, obenem jih bo pa tudi težje preskočiti in z manj oziroma nič oglasnimi bloki, kar bo pa tudi zagotovo zanimivo. Če gremo naprej, pa majčkeno preskočimo kar par let, pa pridemo v čas, ko imamo že internet. Leta 2000 je Seth Godin, danes en velikih imen v področju marketinga, izdal brezplačno knjigo na svoji spletni strani z naslovom Unleashing the Idea Virus, ki je bila prenešena več kot milijonkrat. In na račun te knjige, te prepoznavnosti, ki jo je dobil z brezplačno knjigo, je dobil dogovor z založniki iz 41 držav, da so začeli izdajati pa prevajati njegove druge knjige, in hkrati je to bila tudi odskočna deska za njegovo govorniško kariero, kjer zdaj potuje po svetu in na različnih seminarjih govori o marketingu. Potem pa, če skočimo naprej na leto 2004, tam nekje konec 90-ih,
so prišle prve blogerske platforme. Leta 2004 pa se je pridružila v bistvu prva velika korporacija, in to je bil Microsoft s svojim blogom Channel 9, ki obstaja še danes, o katerem govorijo o nekih tehničnih prispevkih, zanimivih za inženirje, ki delajo z Microsoftom. Če gremo naprej. Leta 2007 verjetno je vsaj kakšen del serije Will It Blend pogledal skoraj vsak. Torej BlendTec je podjetje, ki proizvaja mikserje, in to sicer take mikserje industrijske, torej za uporabo v smoothie shopih, v barih in tako naprej. So imeli pa vedno tudi željo vstopiti v trg končnih uporabnikov, ampak so bili vedno dragi, ker noben ni videl neke prednosti v teh njihovih izdelkih. In leta 2007 so objavili prvi video iz serije Will It Blend, kjer je njihov direktor, ki je vodil tudi vse naslednje oddaje, zmiksal neko hecno kombinacijo, ki se jo zdaj ne spomnim, ampak do danes so izdali prek, mislim, da več kot 120 oddaj, imajo več kot 6 milijonov ogledov na YouTubu in več kot 700 tisoč naročnikov na YouTubu. Njihovi videi so bili večkrat postali viralni, lahko rečemo, in so se ful razširili. In vsi, ki smo to gledali, najprej sploh nihče ni pomislil, da je to reklama, ker v bistvu ni, ampak čeprav je v ozadju jasno napisan BlendTec in tako. Ampak najbolj zanimivi ali pa največkrat ogledani videi so bili zagotovo tisti, kjer so zmiksali iPhone v prah, ali pa kjer so imeli neko zanimivo foro, kako skušajo zmiksati Chucka Norrisa. In kaj je to za njih predstavljalo? Povečanje prodaje za 7-krat, torej 700% dvig prodaje. K njim so začeli prihajati končni kupci, ki so imeli poceni mikserji težave s tem, da niso dobro zmiksali, in pri njih so pa vedeli, da bodo dobili produkt, ki bo naredil to, kar si želijo. In ko so prišli kupiti, niso več nič spraševali, torej koliko ima ta produkt, koliko ima ta mikser vato, kakšna je moč, kakšna so rezila. Nobenega je nič zanimalo, samo to želim kupiti, ker vem, da dobro dela. Pa če gremo še majčkeno naprej, od tukaj naprej se zdaj nismo več ukvarjali z letnicami, ker smo v bistvu, to so pa vse toliko sodobne stvari, da še vedno v bistvu tečejo, se dogajajo. In eden, po moje, najbolj šolskih primerov, najbolj tak zgodba o uspehu, o kateri se veliko govori, je podjetje Riverpools. Oni so proizvajalci oziroma vgrajujejo ogradne bazene. In pred letom 2008 so imeli 2 trgovine, kjer jim je šlo približno toliko dobro kot vsem ostalim, vsem v njihovi branži, torej vsem konkurentom. Torej, potem leta 2007, ko je pa prišla kriza, so pa ugotovili, da morajo nekaj spremeniti, če želijo obstati na trgu. In njihov direktor se je takrat odločil, da bodo praktično ves svoj denar za marketing, torej vse, kar so prej vlagali v časopisne oglase, v banerje, v spletne oglase, bojo preusmerili v to, da bojo delali vsebino. Ker kaj so oni do takrat počeli? Ves čas so že delali to, da so pomagali svojim kupcem, potencialnim kupcem. Pogosto je bil nek njihov inženir ali pa prodajalec 1 uro z neko potencialno stranko na telefonu, je odgovarjal na vprašanja o bazenih in na koncu je stranka odločila za nekoga drugega. In ugotovili so, da lahko to delajo prek svoje spletne strani, ne 1-na-1 po telefonu, ampak na eni spletni strani 1 proti mnogo, torej
lahko dobijo na ta račun veliko bralcev. In v bistvu vse, kar so delali, je to, da je njihova spletna stran postala kot neka Wikipedija za ogradne bazene. Oni so vprašanja, ki so jih itak dobivali, dajali na blog. Jasno so mogli paziti na to, da so uporabljali ključne besede, da so bili dobri za SEO, ampak začeli so leta 2008 in rast je bila v bistvu taka sicer konstantna, močna, ampak v resnici ne toliko hitra, kar je v bistvu ponavadi, oziroma kar je vedno pravilo vsebinskega marketinga, še posebej, če skenslaš, če odstraniš vso oglaševanje, ki si ga delal. In začelo se je tako, da so leta 2008, ko so zaštartali, so imeli v povprečju, je imel njihov blog nekje 50 ogledov, ampak oni so bili aktivni, redno so objavljali in v roku leta in pol, oziroma ne, že po pol leta so dobili 70 naročnikov na blog, kar je potem v enem letu skočil za 157% na 180 naročnikov. Po letu in pol so imeli 467 naročnikov in pa nekje 45,000 ogledov bloga, vsakega bloga. Oziroma 45,000 obiskovalcev na spletni strani in vsak blog je imel nekje 300 do 500 branj. Ker so bili njihovi članki zanimivi, so jih na eni strani ljudje delili na družabnih omrežjih, po drugi strani so bili pa, so imeli toliko vsebine, si res karkoli v Ameriki iščeš na bazenih, je velika verjetnost, da bo njihova spletna stran na Googlu med prvimi zadetki. In te so dobili, od tukaj potem izhaja zgodba o uspehu, kaj so naredili v 2 letih. V Ameriki so postali številka 1, naročila dobivajo iz cele Amerike, v resnici tudi iz celega sveta, ampak jih pogosto ne morejo izvesti. In če upoštevamo zraven, da v tem času, torej do leta 2010, je polovica njihove konkurence zaradi krize propadla, oni so imeli pa tako rast izključno iz vsebinskega marketinga, se mi zdi, da je to kar dober, oziroma pač odličen primer, kot sem rekel, šolski primer. Pa če gremo naprej. Imamo Red Bull, pa zelo podobno lahko tretiramo tudi znamko GoPro, ampak Red Bull je še bolj resno v tem. Leta 2007 so ustanovili podjetje Red Bull Media House, za katerega imajo cilj, nisem nikjer potem najdel, a so že na nuli, ampak cilj je, da Red Bull Media House proizvaja tako količino vsebine, da začne, da bo finančno podpiralo samo sebe in ne bo odvisno od matičnega podjetja Red Bull, samo da bosta delala z roko v roki in drugemu pomagala k večji rasti. In vsi smo že videli njihove videe, pogosto so viralni, torej ponavadi gre to za neke ekstremne športe, za katere je Red Bull že zelo kmalu gotovo, da sponzorirajo veliko ekstremnih športnikov, ampak čim pride zraven neka televizijska hiša, narediti neko ali oddajo ali prispevek, so te posnetki zelo taki generični, rahlo dolgočasni in zato so se oni specializirali za proizvajanje res dobrih posnetkov, ki si ga želi. Tudi če te ne zanima šport, je velika verjetnost, da si ga boš pogledal. In do danes so na vseh kanalih skupaj presegali 35 milijonov sledilcev po celem svetu. Potem naslednji primer je spletna stran babycenter.com. Mislim, da obstaja od leta 1997. In nikjer ni zares jasno vidno, ampak če iščeš karkoli se tiče dojenčkov, vzgoje, plodnosti, in če to iščeš v angleščini, boš po vsej verjetnosti naletel na spletno stran babycenter.com, ki je pa v lasti podjetja Johnson & Johnson. In oni trdijo, da jim podatki, ki jih dobijo iz te spletne strani, prinesejo
veliko več koristi kot tisti, ki jih prejemajo iz družabnih omrežij. Tukaj sta dva primera. Zaradi vsebin, ki jih delajo, pa zaradi povezav, ki jih imajo s svojo skupnostjo, so ugotovili, da mamica začne za svojega dojenčka pripravljati se na njegov rojstni dan že pri otrokovih 10 mesecih. In Johnson & Johnson oziroma Baby Center lahko, ker pač imajo tudi nek drip program, kjer vpišeš, ali kdaj imaš rok in te začnejo izobraževati o nosečnosti, ali pa poveš, kdaj se je tvoj otrok rodil in te izobražujejo o razvoju otroka. Ti lahko začnejo pri 10 mesecih porivati vsebino, ki je vezana na njegov rojstni dan. Ne vem, kaj so zanimiva darila in tako naprej. Lahko jim pomagajo, svetujejo in hkrati z njimi tudi to praznujejo. Na drugi strani, kjer jim pa pomaga, je pa pri razvoju izdelkov oziroma predvsem pri pripravi marketinga za izdelke, kjer so zaradi vse te količine člankov, količine podatkov, ki jih dobivajo, ugotovili, da z mamicami zelo resonira besedna zveza sleeping throughout the night, torej da dojenček spi skozi noč. In so začeli to uporabljati v oglasih in videli poskok v odzivnosti na oglase oziroma od tega, kako so si ljudje oglas zapomnili. Če gremo naprej. En majčkeno bolj zanimiv primer, ki pa dejansko se lotil te stvari iz drugega konca, in to je največji YouTuber na svetu z imenom PewDiePie, ki ima več kot 40 milijonov naročnikov na YouTube kanalu, kar je več kot kdorkoli. Ampak to je švedski YouTuber, ki je leta 2010, ko je bil študent, začel objavljati YouTube videe, kako on igra igrice, se zraven dela malo norca, smešne face, in ko to gledamo odrasli, tega ne štekamo, ne razumemo, zakaj je to komurkoli zanimivo, ampak mladina je pa to zapopadla, začeli so ga slediti, komunicirajo z njim. In leta 2014 je samo iz naslova oglasov imel 7,4 milijona ameriških dolarjev prihodkov, torej samo iz naslova oglasov na YouTubu. Kar je zanj jasno samo en vir prihodkov. Pojavlja se na raznih konvencijah. In zdaj letos se je potem lotil vsebinskega marketinga še nekako iz drugih, ali pa tudi osebnega marketinga, kako bo rastel njegov posel, in izdal plačljivo igrico za pametne telefone in pa knjigo, kjer že vidi odlične rezultate, ker on ima na svoji strani community, torej neke sledilce, ki so mu zelo zvesti. Torej, kar si vsak brand želi, imeti zveste sledilce, ki bojo kupili karkoli se bo on spomnil zanimivega. Pa spet, če iz 40 milijonov sledilcev samo 1% vseh kupi neko njegovo stvar, je to še vedno zelo lepa številka za neko manjše podjetje, ki ga on začenja voditi, zato da vse te stvari okrog tega fura. Pa če pogledamo naprej, na Danskem je neka banka, ki se imenuje Jyske Bank, ki zase pravijo, da so medijska hiša, ki pa ima čisto slučajno zraven tudi lastno banko. Ne vem, ne spomnim se leta, mislim, da leta 2007 so začeli s to strategijo, kjer so začeli lasten TV kanal, Jyske Bank TV, ki je bil najprej namenjen samo zaposlenim, ki jih je informiral in o tem, kaj počne banka, in pa z vsemi informacijami o financah, ki so pač za bančnike, za nekoga, ki dela na tem področju, zelo pomembne. Eno leto zatem so pa štartali potem tudi za širšo javnost,
in trenutno vodijo res manjšo TV hišo s kar nekaj zaposlenimi novinarji, z ekipo, ki vse to snema in 24 ur na dan oddajajo televizijski program. Ok, zdaj smo prišli do konca. Časa je bilo samo za toliko, primerov je še ogromno. Tlele sem jih naštel še ene par. Zadnja stvar, ki je ven izdala Coca-Cola oziroma pač vodstvo Coca-Cole, je njihova strategija za vsebinski marketing 2020, kjer so ugotovili, da si želijo biti manj podjetje, ki se ga bomo spomnili po res dobrih oglasih, ampak da postanejo podjetje, ki se ga bomo zapomnili po res dobrih vsebinah. Imajo na spletni strani zelo lepo z skoraj 20-minutnim videom razložen, kako se bodo tega lotili. Tako da, če delate v vsebinskem marketingu, sploh na B2C nivoju, se verjetno se splača ta video pogledati, ker bo dal nekaj vpogledov v to, kako Coca-Cola razume ta področje. Še en podoben primer kot PewDiePie prej je The Chicken Whisperer, tako mu je ime, mislim, tak nadimek si je zadal. Nekdo, ki je dobil enkrat željo, da bo na svojem vrtu vzgajal kokoši in začel je področje raziskovati in ugotovil, da je o tem zelo, zelo malo napisanega. In kar se odločil je, da bo naredil svojo spletno stran, kjer bo začel pisati o nasvetih, kako doma na vrtu vzgajati kokoši. In jasno, ni bilo tako težko, ker je našel res zanimivo in osamljeno nišo. Ampak kar hitro je dobil nekaj sledilcev, ki so imeli podobne želje kot on. So mu začeli slediti, so začeli brati njegov blog in takrat je bil to še vse skupaj samo hobi, ki pa zdaj počasi prerašča v posel, ker enako kot PewDiePie ima on zdaj zelo, zelo zveste sledilce, ki mu 100% zaupajo, mu vse verjamejo, in začel je izdajati tako neke reklamne materiale in pa tudi napisal svojo knjigo, ki je bila na področju vzgajanja kokoši bestseller na Amazonu, kjer sta v tej kategoriji 2 knjigi. Potem pa še zadnji primer, tega sem zasledil ravno danes, je pa spletna stran ancestry.com, ki je namenjena temu, da ti raziskuješ lastno zgodovino, lastno družinsko drevo. In sicer imajo 2 modela. En je to, da ti pošlješ njim svoj DNK in ti naredijo analizo in povejo, iz kje izhajaš. Drug je pa, da gradiš lastno družinsko drevo. In njihov vsebinski marketing izgleda tako, da napišejo blog, naprimer z naslovom preverite, ali imate morda modro kri. Napišejo nekaj o tem in na koncu imajo na dnu, na koncu bloga imajo oba CTA-ja. In kar ugotavljajo je, da oni pač vodijo ali pa imajo različne marketinške kampanje od oglasov in del tega je tudi vsebinski marketing. In kar ugotavljajo, da sicer z vsebinskim marketingom strogo po številki gledano dobijo manj konverzij, manj ljudi naroči izdelek ali pa se začne plačevati naročnino, ampak te, ki ga pa naročijo, so pa veliko bolj zainteresirani, veliko dlje ohranjajo, podaljšujejo naročnino, veliko več naredijo v sami aplikaciji, torej so bolj zvesti, lažje jih je prositi za priporočilo in veliko več lahko delajo z njimi. Tako, zdaj smo pa res prišli do konca, se majčkeno smo že predolgi. V Sloveniji se tudi kar nekaj na tem področju dogaja. Jasno, tudi mi delamo zelo veliko z vsebinskim marketingom in na naši spletni strani pod vsebine lahko najdete trenutno 2 študiji primera, mislim pa, da prihajata vsaj še 2 v kratkem. In sicer ena je za spletno trgovino in fizično trgovino obuta noga, druga je pa preobrazba prodaje za mala in srednja podjetja v Microsoftu Slovenija. Ko, če vas zanima, kaj smo delali mi na tem področju, si poglejte te 2 vsebini.
In to je od mene vse. Upam, da nisem bil predolg. Hvala za posluh. Jasno sem pa na voljo tudi za kakšno vprašanja, ali tukaj direktno prek četa ali pa prek maila.